V 11. sezoni Klepeta ob kavi smo veliko poudarjali holističen pristop k zdravju, torej navade, prehrana in dopolnila. Danes pa bova s Kajo Travnik, jaz temu ne pravim kar sodobna biohackerka, razložili holističen pristop, torej zakaj je to pomembno, kdaj se tega lotiti in predvsem na kakšen način, da bomo uspešni. Kaja, lepo pozdravljena. Joj, najlepša hvala za tako lepo najavo. Torej, kaj sploh je ta holističen pristop? Zakaj zdaj to toliko se poudarjajo te stvari? Ja, zakaj? Jaz bi mogoče rekla, v bistvu tudi lahko rečemo, recimo, ne vem, mind, body, spirit, je pač v bistvu holističen pristop, se pravi celosten pristop. Je zelo pomembno. Jaz tudi recimo, ko dobim stranko na prehransko svetovanje ali pa na vadbo, vedno rečem, se pravi, eno je prehrana, se pravi vadba, prehranski dodatki. Ampak četrta stvar, o kateri se bomo tudi mogli pogovoriti, je pa mindset. Pa smo tam, ne? To je pa to, kar nam ponavadi dela največ težav. V bistvu se nikoli ne lotimo tega celostno in zato imamo potem težave in nimamo uspeha, ki smo si ga zadali, ne? Ja, tako je. Tako da se mi zdi, kot je osnova, recimo, ne vem, to, da jemo zdravo, da uživamo prehranska dopolnila, da se gibamo, da izvajamo recimo biohacking rituale, ki so zelo pomembni. Se mi zdi, da res dajmo tukaj poudariti še res našo glavo, se pravi, da delamo, v bistvu tudi tako je, se pravi, delo na sebi, kar se tiče mindseta, je dobesedno doživljenjsko. To ni neki, ljudje mislijo, enako je s prehrano, enako je z vadbo. Ljudje mislijo, zdaj bom pa, ne vem, pol leta recimo hodil k terapevtu, ali pa bom bral neke knjige, ali pa bom delal meditacijo, pa lahko neham, pa bo vse v redu. Ne, zaradi tega, ker nam življenje ves čas prinaša nove in nove pač v bistvu izzive. In dejansko, mislim, meni je recimo delo na mindsetu, naprimer, zanimivo zato, da tudi sama vidim, ne vem, eno leto sem tako odreagirala nazaj, sedaj odreagiram drugače, mogoče da vidim svoje triggerje, česa pač, ne vem, nikakor ne morem spremeniti, kaj me reši živcira. Plus to, da veva, se pravi, ko je recimo mindset neurejen, ko je povišan kortizola, se dejansko začne potem tudi to nabirati na našem trebuščku, naprimer, slabo spimo, smo nervozni, smo pod stresom, slabše obvladujemo stvari. Tako da dejansko zato celostno. Ni samo ena stvar, zdaj bom pa spremenil prehrano, pa se bo vse čudežno spremenil, veliko stvari se bo spremenila, ampak vseeno. Tudi zanimivo je, recimo, jaz sodelujem tudi, oziroma sem tudi prijateljica kar z neki terapevti in vsi mi tudi pravijo, da so začeli uvajati, kar se mi zdi odlično, da preden pride stranka k njim, da jo pošljajo recimo, ne vem, k meni ali pa k nekemu drugemu prehranskemu svetovalcu, da uredi, se pravi, ta stranka prehrano najprej, pa vadbo, pa prehranske dodatke, da se na nek način ščisti in potem pride tudi, kako bi rekla, bolj z clear mindom tudi k temu terapevtu ali pa terapevtki in potem one dva skupaj lažje delata. Zaradi tega še ena stvar, tukaj je pa obratno potem, če si ti recimo ješ samo sladkor, ogljikove hidrate, si na nek način zasičen z vsemi temi stvarmi, v bistvu spet boš lahko hodil k enemu terapevtu na mindset terapije, naprimer, ampak če boš ti še naprej se ne gibal, ležal na kavču, gledal televizijo, jedel sladko in tako naprej, kljub temu, da boš imel ti mindset porihtan, se boš še vedno slabo počutil v svojem telesu. Zato to gre res tako iz roko v roki. Z roko v roki, dobesedno. Tako da je povezan, ni samo ena stvar ali pa druga, ampak je dejansko pač povezava vsega tega skupaj. Zdaj si zelo fajn dala v bistvu to iztočnico, kako najprej je treba z glavo začeti. Ker v bistvu, ko se lotaš neke kakršnakoli sprememba, že to je, torej je fajn, da si narediš nek načrt. Tako, kako govorimo, ta celoten holističen, pravzaprav, bom rekla, princip deluje ravno na tem, da imaš ti točno določene stvari, po katerih boš delal. Tako da mogoče v bistvu je tudi nek način ta, da si začneš zapisovati stvari. Torej tudi, da v bistvu razmišljaš o svojih izzivih, strahovih, ki jih imaš, preprekah, ki se bojo lahko na tej poti pojavile. Ker ob vsake spremembe seveda ne gre kar takole, ni mu zdaj uspeh zagotovljen. Tudi recimo, pač kar se mindseta tiče, je tudi tako, da za vsakega nekaj deluje. Jaz pravim recimo, kar se tiče meditacije. Jaz recimo vsak dan meditiram, meni je super, ampak recimo ene ljudi naredi sam še bolj anksiozne. Jim ne paše. Lahko je namesto meditacije, recimo nek dnevnik hvaležnosti, lahko je obisk terapevta, lahko je obisk hipnoterapevta, bioenergetika. Mislim, 1000 in eno stvar imamo in mislim, da v te 1000 in eni stvari, ali pa verjetno še več, lahko najdemo nekaj zase. Dajte vi mogoče sam sebe, da človek malo vpraša, kaj meni resonira, kaj resonira z mano. Ti lahko povprašaš, recimo, če še nisi v teh vodah, lahko povprašaš prijateljico, ne vem, ali pa mene, recimo, kaj si pa ti sprobala, kaj pa zate delovalo. Jaz ti lahko povem,
ti še sama mečkam to pač poguglaš, recimo, in se potem na podlagi, recimo tega, kar sem jaz povedala, pa še neka prijateljica, pa tega, kar si sama, pač v bistvu ti sama potem začutiš tisto, kar je zate, tisto, kar ti misliš, ali pa v različnih obdobjih, jaz recimo sama zase vidim, meni v različnih obdobjih so različne stvari pomagale. A veš, v različnih življenjskih obdobjih, recimo, ne vem, enkrat sem delala bolj, recimo, ne vem, na mindsetu, kar se tiče, ne vem, ker sem imela pač panične napade po izgorelosti, a veš, me je bilo strah, da se mi bo spet to ponovil, takrat sem delala na tem. Pol, recimo, ne vem, ko sem bila v neki partnerski vezi, če je zaškripal, sem delala na partnerskem odnosu, sem se veliko s tem ukvarjala, sem tukaj rasla, se učila. Recimo, ne vem, ker je šlo za spremembo kariere tudi pri meni, ker sem šla iz prava v to, kar delam zdaj, so bili spet neki drugi strahovi, a veš, zato pravim, to je never ending work. In v vsakem, se pravi, dejansko ciklu poiščeš nekaj zase, tisto, kar tebi paše in tisto, kar je za tisti cikel primerno. No, zdaj, glede na to, da imamo torej te stebre, ki se jih tudi v naši oddaji zelo veliko govorimo o njih, če gre najprej na prehrano. Torej, kaj bi ti nekomu, ki se je odločil, torej, da bo spremenil svoje življenje, pa če se fokusirava na prehrano, torej mindset sva nekako obdelali, hrana. Kaj je torej tisto nekako vodilo, po kateremu ti živiš, da lahko rečeš, da si torej spremenila prehrano, da se bolje počutiš, da dobro izgledaš, da imaš veliko energije. Kaj je tista hrana, ki jo recimo definitivno priporočaš in tista, ki jo odsvetuješ? Ja, tukaj se jaz ves čas ponavljam, kot veš, ampak dejansko je pač res, to velja za čist vsakega izmed nas, se pravi, manj nezdravih ogljikovih hidratov, se pravi manj sladkorja, se pravi recimo tudi bele moke na splošno, recimo ne vem, glutena in tako naprej. Ampak res se pravi, zato ker dobesedno, tako kot sem prej rekla, z ogljikovimi hidrati in sladkorjem si dobesedno zasvojen. In pač v bistvu to je, če imava midve, to je spet ta začaran krog. Ti se zjutraj zbudiš, poješ nekaj sladkega, neke kašice, ki so zdaj blazno popularne, ali pa sadje, to je cikel, ki se pol nikoli ne konča. Ti imaš skozi povišan krvni sladkor in hrepeni potem. Tako da jaz priporočam res uvedbo zdravih maščob, beljakovin, se pravi zelenjave, vlaknine tudi, da povečamo v prehrani. Te stvari, če bomo že to uredili, bomo naredili veliko. Zdaj, o navadah smo že zelo veliko povedali, tako da bi se mogoče malo bolj osredotočila zdaj še na ta prehranska dopolnila. Torej, naša hrana je več ali manj zelo osiromašena, sploh tisto, kar imamo na voljo v trgovinah, je kot da skoraj da nič nismo pojedali, kar se tiče torej tiste prave hrane za naše celice. Kaj je torej tisto, kar ti priporočaš iz tvojega vidika, torej so stvari, ki so esencialne, če hočemo torej ostati zdravi in poskrbeti za lepo starost? Ja, recimo, ne vem, tako tudi vemo, oziroma veliko se o tem govori, da so dobesedno naši možgani povezani z našim črevesjem. Tako da, če nimamo čistega črevesja, se pravi, jaz recimo pri tisti stranki takoj, ko zaznam, se pravi, da je ona ful pod stresom, da je anksiozna, da stvari ne štimajo, da ne spi dobro, ne vem, da ima tudi recimo, ali pa neke panjše napade, strahove, pri njej najprej uvedem pač v bistvu čiščenje črevesja in hkrati potem še jeter. In posledično to vpliva, si rekla, na možgane? To vpliva potem na možgane, dobesedno, ko mi to očistimo, je dejansko se zgodi kot nek, mislim, kot da si se na novo rodil, se pravi, ko to očistimo, pa hkrati dodamo še pravilno prehrano, o kateri smo se pač prej pogovarjali, zmanjšamo ogljikove hidrate in sladkor, naredi to en tak začeten boom, tako bom temu rekla. In dobesedno res so možgani povezani z našim črevesjem. Tako da to je prva stvar, ki bi jo sploh pač svetovala. Kar se ostalih prehranskih dodatkov tiče, pa jaz vedno tako rečem, neki so taki splošni, ki so priporočljivi za vse, to bi jaz rekla, da je D-vitamin, C-vitamin, omega-3, magnezij, naprimer, to pač tudi recimo adaptogeni za ženske so super. To so tisti dodatki, ki jih vsem priporočam. Potem se pač glede na vsakega stanje še predpiše še tiste točno določene dodatke, individualno, ki jih človek potrebuje. Kaja, hvala lepa res za izčrpne informacije. Jaz upam seveda, da ste tudi vi dobili še kakšno novo idejo, če ste tudi sami v tem postopku, torej da boste letos pa le bolj poskrbeli za svoje zdravje. Pokrovitelj te rubrike je knjižna novost, knjiga Biohacking zdravja po matrici narave. Knjiga definira skoraj 20 temeljnih vzrokov za vse bolezni in prehitro staranje ter nudi res tak globok pogled v to, kako živeti torej v skladu z matrico narave in polno aktivirati torej vse samozdravilne sposobnosti našega telesa. Knjigo najdete v nekaterih knjižnicah in na naši spletni strani klepetobkavi.si.